Naj vam povemo zgodbo. Najbolj mi je pa hudo, ko mi sira zmanjka. Sira ti je zmanjkal, ne sekiraj se. Zato smo pa mi tle. Ja, kdo pa ste vi? Se ni važno. Te prvi treba pokusati. Kva ga brijamo ga, kaj norca. To je to, jaz sem podjeval ta soje. Jaz sem pa svoj del lik začel, kako sit pa obračat. To zna skoraj vsak. Sešit je pa malo znanost, a ne? No, včas je bila malo bolj, zdaj ni tako več. Sešiš seno, utavo, klobase, a pa kaj bolj profitabilnega. Ha! Kaj bi hodil na morje, če imaš doma ležalnik? Zastonjnega. Pa kdo ste vi? Ljubezen po domačem malo drugače. Jaz sem zdaj konc, zdaj pa naprej. Kosit, obračat, sušit, ni lih neka znanost, ampak dober sir narez. To je pa moj strojik. Eni so čist brez kulture, jaz jo pa dodajam. A, da ne boš več žalostna. Srd smo te prinesli in to se njenga. Še vedno ne vem, kdo so oni, ampak sir je pa vrhunski. Zavod Selino.